ne podpiram razmišljanj o zamenjavi upravnega odbora in nadzornega sveta Agencije za upravljanje kapitalskih naložb. Mi moramo razumeti, mislim, da ne smemo zameriti javnosti, če tega ne zmore v enaki meri, ker gre za zahtevno strokovno vprašanje. Mi smo z ustanovitvijo agencije naredili revolucionaren korak. Tako ocenjuje tudi OECD in ocenjuje ga pozitivno. Agencija ima seveda nekaj otroških bolezni, ki jih ne pripisujem upravi, ki jih ne pripisujem nadzornemu svetu. So na nek način logična posledica dejstva, da smo radikalno spremenili način upravljanja s kapitalskimi deleži države. Prej se je v tem peskovniku igrala strankarska politika. Zdaj pa neodvisno telo, upravni odbor agencije in nadzorni svet, ki morda ni imun na kakšne interese ali priporočila ali tihe nasvete kogarkoli, vendar pa za razliko od vlade, ki je ne nazadnje strankarsko sestavljeno politični organ, to ni politični organ, ampak je agencija, ki mora neodvisno upravljati gospodarno in transparentno z kapitalskimi deleži države. Agencija se je, tako kot se je v petek odločila, in mislim, da bi sedaj naredili veliko zmedo na domačem in na tujih finančnih trgih, če bi vlada kakorkoli posegala v to odločitev. Tukaj potem ne bi šlo samo za odločitev glede dokapitalizacije nove kreditne banke Maribor, ampak bi šlo za entropijo, se pravi za neko nejasnost glede pristojnosti pri odločanju pri takih zadevah, ki se jaz ne želim. Jaz mislim, da agencija, mi smo imeli danes razgovor na delovne narave z njo, ima argumente za svojo odločitev in pravno osnovo. Jaz kot Borut Pahor in kot predsednik socialnih demokratov in kot predsednik vlade bi si želel, da v Sloveniji nimamo več kot ene banke v državni lasti, če je to res nujno potrebno. Sicer pa sem mnenja, da je v obeh bankah dovolj, če država zadrži kontrolni delež. Mi potrebujemo tuje investicije tudi v bančni sistem. No, agencija je ugotovila, da bi prišlo do oškodovanja državnega premoženja, če bi se delnice prodalo po tej ceni, zato je sklenila tako ukrepati. Jaz mislim, da se bo v kratkem pokazalo, ko bo narejena sektorska politika za področje financ, da je koristno, če v enem transparentnem procesu prodamo večinski delež v novi kreditni banki Maribor. Tako stališče bom osebno zagovarjal, zlasti, ker davkoplačevalce že tako do neke mere bremeni odločitev, da se dokapitalizira sicer iz bilance B, ampak vendarle iz državnega proračuna Novo Ljubljansko banko. Pa tudi v primeru Nove Ljubljanske banke mislim, da moramo enkrat v parlamentu razčistiti, ali je to res tista srebrnina, ki jo ne prodamo niti takrat, ko se izkaže, da morda ni tako sijoča, kot se zdi na prvi pogled. Mi potrebujemo banko, ki je dobra banka, ne ki je domača banka. Seveda je idealno, če bi imeli dobro domačo banko. Toda če in kolikor nismo sposobni z dokapitalizacijami ustvariti pogojev, ko bi preko državnega lastništva banke, kar se kakšenkrat lahko izkaže tudi kot dobro, uspevali dobro poslovati z njo in imeli profit z njo, ne pa izgube, potem mislim, da je čas, da vsaj za določen čas, če ne drugače, pokličemo tujega investitorja, ki ne uredi stvari v banki, tako da bomo imeli dobro banko, ki ne bo postala čez nekaj let hranilnica, ampak ki bo razširila svojo dejavnost v regionalnem prostoru. To je moj pogled na stvari.